Evo tako, čao, pozdravljeni vsi, ki nas spremljate preko spleta, pozdravljena fanta. Čao. Jaz sem Matjaš in z današnjim pogovorom skupino Paul Graham bomo začeli cikl intervjujev Muziko Bala in v osnovi bi z njimi želeli nekako spet spostaviti stik in spostaviti glasbenike, glasbenice, skupine, ki v tem trenutku so primorane pač ne, ostati doma in da se mogoče malček pogovorimo glede njihove situacije, kako vidijo ta čas, kako se znajdejo v tem in bi kar začel tako z vama. Spravi, z mano sta Marko in Mitja Stropnik od skupine Paul Graham in me zanima čisto tako, kaj počnete v tem obdobju, kako se držite kot posamezno, kot bend? V tem obdobju, ja, je kar zanimivo. Kot bend se držimo preko telefonov, se držimo skupaj, ja, bolj kot preko SMS-a, ja. Živite moralno. Ja, ne, en del benda je pač živi v drugih občinah, ne, tako da zdaj... Še to povrh. Ja, tako da zdaj smo, ne, kako bi rekli, na čakanju je popularno, ne, trenutno. Ja, se to je tisto, ja. Smo na čakanju in, ampak smo ustvarjalni tudi od doma, pripravljamo v bistvu material nov, tako da vsaj to in se pripravljamo na to, da padejo meje ponovno. Ne? Ja, si prej se bojo morali, ne. Odlično, se pravi, ja zdaj, kot vem, imate dva singla, ste že izdali, ne, nekaj časa nazaj, nekaj meseca nazaj že, pravzaprav, ne. In zdaj se pripravljate nekaj novega. Prvega smo lani v tem času jih izdali in potem naslednji, ta drugi je bil zdaj že, mislim, že nekaj časa, je marec, ja, marca, mislim, da marca smo izdali, ja, in... To je pot, ne, ta drugi je bil. Tako, pot, ja. In evo, ravno kar se pripravljamo, da izide zdaj v naslednjih dneh naš tretji singel na radije. Tako da, ja, evo, če ne drugo, se držimo na ta način, malo se spodbujamo na ta način, da se nekaj premike tudi pri nas. In tako da ni, pač koncertov vemo, da ni, ne, tako ja, je ta situacija. Ja, in, ampak vseeno muzika naj... Da se malo kuha skozi, ne, nekaj. Skozi se nekaj dela, ja, nekaj se kuha, tako da migamo, ne. Odlično, odlično. Dobro. Kaj pa drugače, mogoče čisto tako, nekaj ste po medijih imeli promocije, so tudi kakšen manjši intervju ste imeli, ne, zdaj že nekaj časa se mi zdi, da ni nič bilo tako aktualnega. So vas kaj kontaktirali oziroma imate kakšne stike še z ostalimi organizatorji, tako? Trenutno res še ne. Bilo je med poletjem nekaj zanimanja za jesen, ampak pod pogojem, ne, če ne bo slabše, tako da žalost so zadeve odpadle glih zaradi pač teh ukrepov. Tako da ja, moram reku, je kar nekako stagniral vse, ne. Noben ne ve niti kaj bo drugo leto in moram reku, še sami ne vemo. Še poleti je bilo, se bo obrnilo. Še poleti je bil tako kot neko roller coaster, ne. So prišle ponudbe, so prišli tudi datumi že za koncerte in sproti, kot so prišli, so tudi šli, ker so se spreminjali pač te ukrepi, ne, iz dneva v dan. Ja, sem videl, ja, da ste imeli nekaj... Zaostrilo, pa se je sprostilo, pa tako, da vse skupaj je bilo bolj... Nisi ved do zadnjega, ali bo koncert, ali ga ne bo, tako da enega smo imeli. No, vse je uspelo, vse to je. To je v Hangarju. V Hangarju, ja, ti je zelo lep večer, ja. Super, super. In prvi je bil, če se ne motim, v Snack Baru, ne, na obletnici. Prvi špil. Tako. Kaj se pravi, koliko ste, ne, že dve leti zdaj nekako skupaj? Ja. Ja, če gledamo, odkar smo se spravili skupaj pa začeli ustvarjati, je ene dve leti, ja. Lihnik je dve leti. Super. In že, ki smo pri tem, ne, kako ste se spoh spoznali oziroma najdi, zdaj nekaj od vas se že poznate, Andreja poznam, da ste že nekaj časa prijatelji, ampak tako, kako ste se
zbrali in našli nek skupni jezik? Veš, kako je? Sej, mislim, jaz, no, sej, veš. Pač, bendi obaljni večer manj sve poznamo, ne? Vsi od samega začetka in smo neka družba, ki če ne drugače smo se srečavali na drugih koncertih oziroma pač eventih raznoraznih. In nekako vedno laskali en drugemu, ne, kako je fajn, tako naprej. In en dan je prišlo do tega, da smo z Andrejem zadebatirala in rekla, dajmo mi narediti nek band, oziroma ne bi bilo slabo, če bi probali pač neko zadevo sestaviti in kazan. Nekaj ustvariti, mogoče bi pa pač se razvilo neko zadevo, ne. In po eni strani smo vedno nekako tudi želeli z Ducotom pač probati kaj ustvariti, ne vem, kakšen komad ali pa pač nekako sodelovati in dejansko je bil takoj za. In tako je v bistvu precej spontano nastal ta bend, ja, brez nekih hudih naporov, kako in kaj. Res je bilo najtežje najti basista. Na obali vas je nekaj, ne, basisto, samo vsi zasedili. Ja, vse to, ja. Čeprav zdaj verjamem, da je marsikdo frajt. Trenutno, ampak takrat je bilo drugače. Ja. Odlično. No, se, je lepo, da ste prav tako, vidim, da ste prav najdli neko šporo, bi rekel. Ne. Zdaj, ne vem, tudi verjetno, kaj, imate neke podobne vplive oziroma te glasbene, recimo... Ja, kar se tiče glasbenih, misliš, okusov pa tega, pa, gled, to je po moje tako, da prihajamo, mogoče je neka skupna vezja, ampak tako se mi zdi, da vsak kar iz nekega svojega kroga, bi se rekel, ne vem. Mislim, tako precej različni okusi so, sem opazil v bendu kot posamezniki, ampak imamo pa tisti skupni, ja, ki, neko skupno noto, ki nas vodi naprej, no, ki nas drži skupaj, v bistvu motivira. Aha. Tako da, mislim, da smo se kar dobro našli. Tako. Super, no. Drugače, mogoče čisto tako kakšno ime, tako, ki od kakšnega benda, ki vam je recimo med glavnimi navdihi bil ali pa ki ga v končni fazi tudi priporočate, recimo, lahko menite kakšno od teh vplivov? Kje začet? Ja, od blues rocka do, sklepam, kakšni, ne vem, Dave Matthews, vem, Matthews, recimo naš Duco je, recimo, njemu je zelo blizu tale Chris Stapleton, ne? Tri izvajalec ameriški, tako po stilu, ne? Še tudi nam, ne? Tako da tukaj smo bili v štartu enotni, glede te zvrsti, no? Tako mogoče je Duco po zvrsti najbliže bil meni in Miti, ker smo vsi malo bolj v bluzu. Sicer tudi Andrej zadnje cajte, mislim, on je bil, je rockerska duša itak odvedno, ampak tudi on zadnje cajte dosti bolj spoznaval bluz. Ja, se preko Stinota tudi vetno, ne, in tako. Ja. Boče tudi kakšni Black Country Communion bi lahko bil tako. Okay. Pa vse ne vem točno, kaj bi rekel, ker je res toliko te glasbe, ki jo preposlušamo različnih izvajalcev, da bi lahko začeli kuhati tudi klonec tukaj. Ja, to lahko pa napišem na knadno. Ja, tako bo rekel, mi dva sva vedno bila malo bolj v neki ameriškem bluzu oziroma pač taki rock bluzerskih vodah in sva pol vlekla izvajalce, kot so, ne vem, Johnny Lang ali pa Kenny Wayne Shepherd, s katerimi smo nekako dejansko odrastli, ki so tudi naša generacija.
pa ne vem. Ja. Se tudi zvokovno se sliši, ne, tako da, da je nekaj čim precej izpiljeno, ne, mislim, se, kolikor se poznamo, vem, da ste tako vse, vse ta leta kar en tak zvok ohranili, se mi zdi, da je tako, no, da je že skoraj prepoznavno, no, da veš, veš kam miri, ne, nekako, kje so tisti izvori, ne, tega zvoka. Veš, kaj po določenem času se, ja, kot praviš, ja, najbrž čisto res tako, pa tudi je tako, da se nehaš obremenjevati s tem zvokom, ampak si dejansko samo ti in pač to je ratov tvoj zvok s, pač s časom, ne. Ja, ja. Da bo spovereno za njih. Ja. Aha, odlično, ja. In, ta nam veza, verjetno bratska, tudi nekaj, nekaj da zraven, ker sva pač skupaj začela res iz nič in še danes skupaj ustvarjava in je, verjetno se potem tudi sliši, no, da, ja, ja, da je neka... gotovo, ja. Je, je neka tajna veza, kot se reče. Ne? Neka kemija. Ja, ja, sigurno. Super, super. Se pravi, potem... zdaj, glede na to situacijo, kot smo rekli, kaj je tista motivacija, ki vas pelje naprej, kaj vas žene, da, da ustrajate in če ne drugo tudi skozi vsa ta leta, ampak predvsem zdaj v tem obdobju, ne, je to, da, kot ste rekli, že delate vseeno od doma vsaj, ne, mislim, imate tisti ogen, ki traja. Kaj je tista motivacija, recimo, tako? Ja, ampak... Po moje je to vedno neka želja po ustvarjanju nekaj novega, ne. Uh-huh. Mogoče ne toliko novega v svetu, kot novega za nas, ne. Mogoče stopiti z eno nogo izven okvirja, to, kar smo, pa pač se preizkusiti mogoče malo drugače, ali aranžmajsko, ali kaj pa vem, stilsko. Predvsem kot kar si vprašal, bom rekel, želja po ustvarjanju, ne, glede na vse demotivatorje, ki so trenutno z tem, da ne moremo nastopati, niti se družiti dejansko uživo s prijatelji, spravimo, probamo spraviti vsaj vse to v neko muziko in posneti, če ne drugo, ne, tako da... Tu sem hotel še vprašati, ja, kako poteka mogoče zdaj potem to vaše bi rekel, komponiranja in kako recimo ideje prihajajo, ali štarta to iz enega, ali je kombinacija različnih, ne, da se potem na vajah sestavi iz džemov, kako ponovadi se lotite zadeve? Ja, kakšne stvari v bistvu nastanejo tudi zanimive tik preden začnemo, ne vem, vaje. Aha. Včasih zadžemamo ali pa nekdo pač pride z nekim rifom ali pa ne vem, on začne kar nekaj igrati en groove, ki je, bom rekel, catchy in potem se nekako vklopimo in je to nek intro pred vajami, ki ga včasih uspemo posneti, včasih ne. In tako pozabiš hitro, ne, ampak dobro. Včasih se pa kaj prime in se pol tudi zna razviti v neko idejo, ki pride prav kasneje. Se pa večkrat tudi to zgodi, da imate recimo, ne vem, vi predvsem kitaristi, ja, ki tudi Ducata lahko štejemo, ker igra kitaro. Imajo kakšno idejo že, bi se rekel, 3/4 pripravljeno, ne, pridejo že, že skoraj s celim demo posnetkom tudi na vajo, pa tako predstavijo bendu, pa pol nekako to spilimo oziroma malo prearanžiramo ali pač vidimo, kako diha to bendovsko skupaj, ne, in smo pa tako, da pač ok, če imam jaz neko idejo in jo predstavim, moramo biti enotni, ne, če ni, mislim, če se ne najdemo, pustimo na strani, gremo naprej, oziroma razvijamo skupaj od tam naprej, ne, tako da dejansko skoraj nikoli ni prišel od začetka do konca narejen komad, da bi ga pustili tako, no. Skupaj prignete se nekako. Vsega nekako aranžiramo potem skupaj. Okay. In čuj, tekste prepustimo Ducu to, ne. Ja, lih sem to reče, on piše tekste. Zdaj zaenkrat v slovenščini, ne? Ustajate po slovenščini? Ja, imamo tudi v angleščini kakšnega.
En komad, en komad za enkrat. Ampak ja, želja je delati v pač slovenskem jeziku, ker je, pač živimo v Sloveniji. Ne? Seveda, ja, pa je tudi, ne, bi rekel, za izraziti se, ne, po svoje lahko izziv, ne, hkrati pa je pač... Ja, predvsem je izziv zato, ker hitro napišeš, bom rekel, beden komad, ne? Ja, če gledaš v angleščini, je dejansko stvari so lahko butaste, ko jih bereš, ampak zvenijo cool, ne? Tudi, če je besedilo zelo nesmiselno. Ja, ja, ki imaš tisto distanco, ne, do jezika, ne? Tako. Ja, ja. V slovenščini pa hitro poslušaš in nekako probaš povezati in napisati dobro besedilo je kar težko. Ja, moje. Ja, ja. Vsaj za me. Zdaj pa, hvala Bogu, imamo Ducota in ne, vsaj mi smo ste mirni glede tega, ne? Zadovoljni kaj, kaj ja, ja. Kar ustvarja, tako da ja, smo super. Nekako tako. In zdaj v tem času ste pripravili kar nekaj skladb, ne? Zdaj, če sem prav razumel. Ampak kaj, zdaj ste jih nekaj že posneli, kako imate v planu recimo te stvari predstaviti in potem distribuirati? Ja, mi smo... Ja, samo to bom povedal, da smo imeli srečo, da smo lahko pred ukrepi dejansko posneli material v studiu, ha. Ki se je potem lahko med tem cajtom, ko moramo biti doma, miksel in pač oziroma smo kakšno malenkost dodelali tako nadaljavo, ne, oziroma ali pa pač posameznik. Ja, po tem, kot se da, ko imaš enkrat glavne treke in tako, ne. Ja. Tako da imamo v bistvu pripravljen že kakšno pesem tudi za naprej za izdat, ki je že dokončana. In je pa res tudi, da so med tem že nastale, je nastala že nekaj novih. Aha. Ki pa jih bomo mogli pač počakati za hit posnet. Ne? Zdaj, je, trenutno, trenutno ni omogočeno. Ja, se je. Da, treba še malo počakati. Smo imeli sicer plan, da bi mogoče že posneli, da bi tudi tako naredili kot eno predstavitev, mislim, da bi en album sestavili skupaj, ne? Ker je že materiala za album, ampak je... Tako je, trenutno nas malo bremzo vse skupaj, bomo pa na ta način, no, da bomo počasi izdali ven to, kar imamo, tako ja. Da bomo predstavljali s časoma, okay. Prej vas lepa se bo itak sprostilo in takrat bomo pa pripravljeni in bomo prišli. Odlično, ja. Sej zdaj, kot sem videl, ste se pač odločili bolj izdajati single, tudi še pred krizo bi rekel, ne? Ja, ja, ja. Je to nekaj, kar ste želeli na takšen način predstaviti posamične skladbe? Ja. Ja, imamo tudi to srečo, da smo vsaj 2-3 komade zaključili že v tem cajtu, ki pač v studiju ne moremo in smo pripravljeni vsaj za nekaj mesecev naprej, no, tudi če ne bomo mogli zdaj novega materiala snemati takoj, imamo vsaj nekaj na lagerju in je pač tudi bila ta želja, da bi nekako sezonsko ali pa pač na nekaj mesecev predstavili nov komad. Tudi zaradi tega, ker smo tako mogoče malo bolj gnani k ustvarjanju novega in motivirani pač za lažje funkcionirati. To. Ja, odlično. Se pravi, praktično v osnovi so to vse avtorske komadi. Ja, ja, ja. Ok, super, super. Mogoče še toliko bi vprašal, zdaj, kako se vam zdi recimo današnji čas glede distribucije glasbe in možnosti, ki zdaj omogoča, bodi si internet s to distanco, ki jo imamo, ne, ki imamo biti pač doma. Se vam zdi, da pač lahko na takšen način svojo glasbo res razširite okoli, ali si želite mogoče na kakšen drugačen način v smislu fizičnih nosilcev, da bi potem kdaj tudi radi dali v print CD-je ali vam ustreza na takšen način, kot se danes širi preko spleta vse teh platform in tako naprej. Jaz imate kakšno mnenje glede tega?
Mislim, to, da nam internet omogoča dan danes, da lahko res dejansko razširiš in, in pošlješ pač svojo, svojo glasbo v bilo kjeri dom, bih bilo komu, je super. Ne? To, je, to je res dobrodošlo. Tako, čeprav jaz osebno sem tak malo nostalgik oziroma imam rad še vedno tako fizično prijemljiv. Zdaj v analognih časih, ne? Zna, pač rad vzamem recimo en izdelek glasbeni album v, studi, pač v roke, ga odprem in prelistam tudi tisto, ker se mi zdi, da tudi tista knjigica, tale buklet, ki je notri z vsemi informacijami, z slikami in tako je tako ena celota, tako en del tega albuma, neko, neko zgodbo pove, no, zraven. Tako da gotovo, jaz osebno bi imel tiskano, še vedno, mislim, še vedno mi je všeč primiti stvari, pa prelistati, pogledati in ob poslušanju seveda tudi to prinese nekaj. Ne? Poslušaš, ja, da se posvetiš, ne? Da imaš ono izdelek pred sabo. Si vzameš tisti čas prav za, prav za glasbo. Ne? Ni to tako pač neki uspod zraven, ne vem, ko delaš neke stvari, pa ja, seveda, ti v ozadju, ampak dejansko se kar vrednota. Ne? Ja, ja, lepo. Na žalost danes je tako, da se vedno hiti in se pač potem pač stvari tudi delajo na hitro, ne? Ja, se to se opazi. Se to delamo, ja, ja, hiperprodukcija in pač tudi mi postajamo taki, da dosti krat, ne vem, imaš na razpolago in, ne vem, te razne platforme glasbene, kot so, ne vem, iTunes ali pa Google Play in pač dosti krat album ga prelistaš na hitro, ne? Ja, ja. Dejansko. In, ja, bil... ne vem, tukaj se malček ta romantika zgubi, ne? Ja, ja, sigurno. Ja, tako da leta nazaj, ko pač ni bilo tega na razpolago, si šel kupiti CD. Ja, seveda, si. Vsaj na koncertu se lahko kupil, ne? Zdaj, trgovine s CD-ji so precej že pozabljene skoraj, ne? Nažalost, ne? Ja, se pa spomnim, jako so bili, ja, to še vedno. Ne, mislim, da je to pomembno, da če ne drugega, da sej digitalna pač doba je, ne, sam, se mi zdi, da se je pomembno, kot ste, kot ste rekli, ne, da, da je vrednota, da imaš nek izdelek in da če ne, nek band izda, bodi si album ali pač single, ampak da se dejansko posvetiš temu, no, in da, da ne gre kar tako mimo in potem z nekim chip soundom to tako, bi rekel, se razvrednoti, ne, hitro lahko, ne. Ja, da, to se mi zdi, ja, tudi, da se to ohranja. Že to, mislim, že to. Pač je, zame je neka problematika, ampak je pač ratalo tako. Ne? Dosti stvari se danes posluša pač na poceni slušalkah ali pa pač na telefonu direkt že samem. Ja, Bluetooth in, žepo, zvočniki in Bluetooth žepo. Je to, ja, že to... V bistvu je ena žlepa vsemu trudu, ki ga glasbeniki damo, ne vem, v studiju in zapravljenih urah na neke produkciji, ki želimo doseči ali pa, ne vem, ne, da se potem pač predvaja tako glasba, ampak nimamo kaj, smo pa lahko veseli za onih nekaj ljudi, ki še vedno radi poslušajo na kvalitetnih napravah, opremah in pač cenijo tudi to, ne, tako da pol, tam, imaš, imaš poplačen trud. Ja, je pa druga prednost teh sodobnih platform in tega internetnega predvajanja in, in distribucije, da praktično imaš na razpolago glasbo, ki jo želiš, kjerkoli, kadarkoli, bilo kjerem prostoru, bilo kjer juri. Nisi omejen na neke, ker telefončke imamo vsi, ne, telefon imamo vsi po žepih in kadarkoli si lahko, če ne drugo, predvajaš. To je v bistvu neka prednost. Tako, na koncu dneva rabiš, kajčemo, razviti nek občutek ali pa nek filter za to, da, da znaš, bi rekel, ločiti malo. In, ja. In, ali pa se ustaviti tudi, ne, včasih, ne, se mi zdi, da to je. Tako da je lahko reči, težko pa izvesti. Ja, se to je, ko enkrat začneš trcati, se vem, ja, to je potem kar naenkrat
skoraj da, mislim, ja, deluje tako činek, kot da si malo zadrogiran, no, tako vam rekel. Ne. Ja, toliko teh opcij, kot imaš, potem se mi zdi, da težko je se disciplinirati malo. No, in tako. Ne samo pri iskanju, ampak prav sama percepcija in fokus, ne, potem na glasbo se mi zdi, da je pomembno, da se to ne zgubi. No. Tako da, ja. Sej, mogoče lih toliko, če bi vas vprašal še, ker smo menili pač nekaj ljudi, ki se trudi in še snema in da na to, da ima nek izdelek, glasbeni izdelek, bi mogoče koga izpostavili ali pa kakšna se vam zdi recimo situacija tukaj zdaj na obali, mogoče malo širše po Sloveniji, glede bendov, če so tako, če kaj spremljate ali pa če bi koga izpostavili? Ma ja, zdaj izpostaviti tukaj, tako bom povedal, trenutno se mi zdi, da se pri nas ustvarja zelo, zelo, zelo dobra glasba. V Sloveniji, kar se tiče kvalitete glasbe, bendi so naredili ful velik korak naprej, ne da so bili kdaj slabi, ampak se mi zdi, da dan danes so tako, imajo tudi dober pristop, inovativne pristope, imajo veliko dele na tem, da ponujajo kvalitetno glasbo. Bodi si od alternativnih bendov do mainstream bendov. In tako da tukaj je precej teh bendov za izpostaviti ali pa ne. Recimo jih imamo tudi na obali veliko, kar nekaj. Mogoče tudi prav mladih. Če začnem, lahko ja, recimo, jaz sem, ne vem, zdaj je tukaj je ful tudi takih, ki se veliko se poznamo. Ampak če bi šel prav, recimo, evo, zdaj prvo, kar mi pade na pamet, so recimo te mladci, te tam mularije so še, bi se reklo, ker so res mladi. So še v šole. Res mlade generacije, ja. Ok, junior. Res fant je ful mladi in pravi rockeri in se mi zdi, da kar ustrajajo, tako že kar nekaj časa, ne, kar ni dejansko značilno za neko mladino, prav, za neko prav tako mlade, še otroke bi se rekla, ne, ker se veš, ko smo mi bili, in avtorske stvari delajo in jih prav tako, in potem imamo bende, že tukaj na obali, ne vem, ki so kar prerasli že v bende, ki so vrhunski, ja. Jaz bi rekel, jaz bi izpostavil No Air, recimo, bi jaz izpostavil. Ja, oni so tudi kar trdno vzeli, ja. Se že bi na okoli tudi, ne, tudi tujini. Ja, tako da, recimo, meni so oni izvrstni, no, kar bi lahko tu omenil. Tudi sem imel to srečo, da so me povabili k sodelovanju. A ja? Ampak, ja, potem pač nekako se ni izšlo, mislim, čisto moja kriza, ampak sem dejansko takoj rekel, da bi si želel. Ja, mislim, tam so vsak posameznik vrhunski glasbeniki in to, kar delajo, je res, res lepo. To je še bendo. Vem pred kratkim Potnik, naprimer. A, ja, zelo, Potnik. Tudi zelo dober bend. Nevermind, recimo. Nevermind. Ja, Nevermind. Ne, tako dobro rock'n'blues album, EP, se mi zdi, da so izdali nekaj take, ampak tako pač. Greš na koncert, to so dečki, te odpihajo dol z odra, tako. Energija, ne? Ja, že samo, če gledam nas, ko smo bili mulci, se veš. Ja, se spomniš. Kako smo bili in ne vem, če pogledam kakšne stare posnetke, ki jih povlečemo iz naftalina, razumeš, prideš danes na prvi, drugi koncert od takega benda, so gor, ko da imajo 500 koncertov za sabo. Igrajo že nekoliko časa, ja. Ja, noro. Ja, je vid, da je kar tako enega, ja, potencijala, ja. Veš kaj, tudi, mogoče tudi to dober vpliv, bom rekel, in interneta in pač teh raznih omrežij, ker dosti hitreje, dosti prej pridejo mladi glasbeniki do nekega, ko bi rekel, ne inputa, ampak hitreje najdejo nek vzor ali pa nek stik z nekim dogajanjem, kaj je. Najdejo, ja, in pač se mi zdi, da ful hitreje tudi lahko danes
napreduješ. Mi smo imeli, ne vem, neke stare plate, pa smo gonili v nekasetnike nazaj. Starično, dokaj je trajalo, ja, se spomnim. Ja. Tisto, kar je bilo. Si imel tega neko omejeno število, ne? Danes, hvala Bogu, okay, danes, so že zdaj 15 let, lahko, ne vem, greš na YouTube in najdeš gor vse, ali pa pač na internetu res dobiš, ni da ni. Ne? Včasih pač tega ni bilo in hvala Bogu, da je tako. No? Zato se tudi potem spet se pojavi ta, kako si rekel prej, ne hiperprodukcija, ampak nek podoben izraz. Imamo kar naenkrat milijon glasbenikov dobrih, ampak še vedno ena ona kopica jih pride ven, ki izstopajo, ne? Ja, seveda. Sej danes mogoče niti ni tako težko več zagnati nekaj, ok, band ali pa nekaj posnet, ker je, bi rekel, ne, softvera in vsega tega lahko vsako svoji sobi, hvala Bogu, posname, ne, tako da. Ja. To je pač plus in minus gotovo vsega tega, ne, samo se mi zdi, da dan danes, če pomisliš nekoč, ko si sanjal v studiju, ne, ko si, ne vem, ko smo se materi snemali, ne, in danes, ko, ok, sej, še vedno studio velja, ne, da, da ima neko svoje kvaliteto, ki ne moreš lih v dnevni sobi prevedocirati, samo je pa, ja, je lažje, no, tako da po svoje je to dobrodošlo, ne. Dobro je sigurno zato, ker marsikdo, ki si ne bi mogel privoščiti, ne vem, iti v studio, posneti, kot si včasih nisi imel druge izbire, lahko zadeva proba doma in pač sploh vidi, če mu dejansko leži pač biti muzičar in tako so stvari vse malo bolj dostopne in pač bolj ugodne, no, kot včasih. Ja, prej dobiš feedback, ne. Ja, kar je po svoje, no, no, je dobro. Vsekako je, ja. Kar se le da, treba migati naprej, ne. Jaz mislim, da treba najti, ne. In motivacijo in se upam, da v tej luči, da boste delali še naprej, no. In vam tudi želim, ja, čim več, no. In čim prej tudi, da mine to obdobje, da se vidimo predvsem na koncertih, no, tako, ker mislim, da smo vsi v tej abstinenčni krizi koncertu, ne. Ja, mi tudi nikome čakamo. Grozno je, grozno. Ja, sploh za organizatorje in še v bistvu vse, kar stoji od zadaj. Ne? Nismo samo muzičari, so pač tudi organizatorji in roadi in ozvočevalci in lučkari in še en kup. Ja, se je cela ekipa, ja, ki je super. Ljudi, ki v tem cajtu, ki so res nasrkali. In ja, sploh zaradi tega. Pa da se sploh dvigne malo ta morala, ne. Vse hvala Bogu, da je nekaj teh glasbenih skupnosti na, ne vem, Facebooku, bom rekel. In se pač, se mi zdi, da so ljudje kar povezani, komunikacija teče in tako. Se mi zdi kar okej, no. Super, da je. Je pa lepše, ko se vidiš uživo, ne. Ja, sej, to je gotovo, ja, tako da. Eto, poskrbeli tudi razni mediji, ne vem, kot so recimo Val 202, pa Radio, pa še kdo, ki so poskrbeli za te streaminge, za te koncerte, uživo, ki imajo recimo, ne, to je super, je bilo tudi zelo lepo, pač neka alternativa je, veš, še vedno pa, kako bi, sej veš dobro, ne, glasba je pa še vedno. Drugače je, kadar imaš ti direkten feedback od nekoga, ki je dejansko prisoten v istem prostoru kot ti. In pač takrat so ta čustva prisotna in takrat nastaja res prava glasba. Takrat se poveže, ja. No, upam samo, da se ne bomo dobili z avti na koncertu, ne, kot so, ne vem, ki je v Nemčiji, drive-in koncert. Ja, ne, to. Ne, malo se zahvalim sem. Ja, ja, tako da. Samo je, dejansko, sej tudi tega. Sej mislim, da probajo na vse načine, kar je v bistvu došlo, da se sploh proba na bilo kakšen način, nekako, da se to drži še vedno prisotno in se daje nek pomen vsemu temu glasbi, da ne bo ratela ta glasba tudi tako samo umevna, pač se je tam na radiju, pa žgeš, pa
pa se vrti pa neki od spodaj šundra. Ne? Mislim, tako, ni to kar neki. Je tako... To se mi zdi mogoče, ko se se pogovarjaš z nekaterimi, da je ravno to, mogoče čisto tako za zaključek, ta čas pač ti te prisili v to, da malo se zamisliš in da vidiš mogoče seveda neke prioritete in da tudi se pri tem zaveš, kakšen manjko je, ko tega ni. Ne? In kako pomembno je, da si pri stvari ne? In da ni samo mevno, da je pač glasbo vse okoli tebe in da nekdo naredi komad, ki pač rabi kar nekaj truda, da pride do njega. Ne? Tako da se mi zdi, da se mogoče lahko malo razvije neka ta bolj zavest, da se bo malo bolj cenilo to, ko se enkrat spet sprosti. Ne? Upajmo ja. Se lahko. Se strinjam ja, zelo. Tako da super, lej. Jaz s tem bi vaj pustil počivati še naprej. In, tako, bomo počasi zaključili. Jaz se vam še enkrat zahvaljujem res za prijeten, simpatičen klepet in da ste si vzela čas. Hvala in, tudi tebi. Bi prosil, magari bomo spodaj objavili tudi za vse poslušalce, poslušalke, gledalke, gledalce, ne, linke do vaših komadov, bodi si strani, tisto, kar imate zdaj ne, objavljeno, spodaj okay. Pod videom in ja, tako da lahko pač poklikajte vsi ostali, ki boste gledali, ki poslušate in gledate, pa dajte seveda deliti se to, dajte podpreti Paul Graham in ja, uživajte v glasbi, imejte se radi in hvala še enkrat. Hvala muzikovala. Hvala tebi, hvala vam. Ciao. Ciao. Ciao.